Jaz bi si danes upal staviti, da vsaj polovica ali pa celo dve tretjini nima pojma, katera avto je za nama, oziroma vsaj kaj skriva pod pokrovom. Ampak glede na to, da z Andražem smo naredila že veliko kilometrov po Sloveniji, pač takih avtov res nismo videla veliko. Tole za nama je torej Peugeot 308 GTI in pod pokrovom skriva kaj, Primož? 1,6 litrski bencinski motor s turbo puhalom, ima 273 konjev, pa v bistvu tak fine športne zavore. Ampak če bi jaz prašal gospoda, kaj je tukaj zram, bi rekel, smo vželi še kaj vel, tak pikanten. V osnovi lahko kupite tazga Peugeota 308 GTI z 250 konji, ta ima pa še malo več dodatne opreme in med drugim tudi sprednjo zaporo diferenciala in pa celih 273 konjev. In ker že Primož prej namigval na enega gospoda, ki je dejansko lastnik tega avta in naj je zelo prijazno povabil, da se gremo zapelat. Lahko se pokaže, se pa moja kakšne predstavitve ne rab, državni prvak v reliju, pa avtomobilist leta. Rok Turk! Kako sva že zuni povedala, se pravi, tale Peugeot ima pod pokrovom 1,6 litrski motor in tehle 270 konjev, se kar dobro občuti. Motor se rad vrti tudi v više vrtljaje in ob tem spušča kar prijeten zvok. Čeprav zame je bil lahko še malo glasnejši, ampak Primož tle že zmajuje z glavo, tako da standard. Je kar fino. Notranjost tega Peugeotička je pač res taka športna, ampak hkrati tudi luksuzna, se pravi, vidite tole usne, fantastično, zelo mehen volan, spodaj prerezan z napisom GTI, pa še rdečo črtko ima, pa prestavno ročico s šestimi prestavi, zaslon na dotik, tukaj pa praktično nekajšnjih gumbov. Tale mehen volanski obroč je značilen za Peugeot, posebnost je pa še tole, da ima v bistvu merilnike hitrosti nad volanom, kar omogoča boljši pogled na cestišče. Vala, to! No, to je zdaj ta pravo. Zdaj se bo pa zavrta, tako už dal, samo ono, ručka vrta. Ampak zakaj bi vam midva govorila, kako se ta avto pele, če imamo tukaj se... svetovnega, ja? Ampak zakaj bi vam midva govorila, kako se ta avto pele, če pa za nama ta pravi voznik tega avta? Pa ne, on pokaže. Dema se prepustiti strokovnjaku. Na letu naredite več teh kilometrov, se pravi, s civilnim pa s dirkalnim. Zdaj, kako vam je vel fajno, se mogoče je smešno vprašajne. Ampak, zihar koga od vas zanima, a ne? Ja, mislim, vsak varen kilometr, tako v športu, kaj do civilni opciji je fajno, je za dušo. Ne bom rekel, da se kdaj tudi s civilnim malo hitrejšno zapeljamo. Ampak ja, predvsem, da je to varno, ker na dirk varno pomeni, da prideš po mreku tudi do cilja, sicer to ni zmeri mogoče najhitrejš, prideš pa na cilji in isto je v normalnem prometu. Težko bi izpostavil, ker niso primerljivi ti kilometri, ampak ja, uživam pač v vožnj z avtom, vsakodnevno ali pa na dirk, tako da... Mogoče še eno tako malo bolj čudno vprašanje, ampak sigurno tudi mene zanima, kaj so recimo tiste največje razlike med takim avtom, s katerim se mi vozimo vsak dan, pa tistim dirkalnim. Verjetno vsi mislijo, da se tle zdaj ogromne predelave pri motorju, ampak kakor je meni znano, je tle veliko drugih stvari. Ma ja, predvsem pri teh avtih dirkalnih je jasno, velika razlika, bom rekel, v rangu, kjer je klasje se dirkalni avto nahaja, ampak recimo te, ki ga mi vozimo, to so pač, bom rekel, rally specialke, ki so, bom rekel, tovarniško bilo izdelane. Tako če za primerjal recimo Peugeot 208, ki smo ga vozili letošnjo sezono, bom rekel, iz serijskem 208 z izjemo, bom rekel, tistih oblikovnih značilnosti in luči nima, ki je dost skupnega in pa jasno bloka motorja, ki mora biti serijski, vse ostale komponente so
predelane. Mene še nekaj zanima, sicer če naredimo malo sporednice s civilnim pa dirkalnim avtom. A je kaj taha, kar ima dirkalni, pa bi bilo včasih fajn, ali pa temveč vsak dan fajn, da bi imamo tudi civilni avto? Kakšni elementi, ki se jih pa hriše? Ja. Jaz, če pač dirkalnik na bibi, bom rekel, tok drag za normalno se ost, bi se komod vozil, vsak dan znamo, tako da jaz ne vidim tukaj problema, tako da bi lahko vse prenesli. Jasno pač dirkalnik je, bo rekla, res ena taka, res igrača in je pa dejstvo, da tako, kad se na dirkah na zaprtih cestah vozimo, se vsakodnevnom prometu nada vost in vprašanje, če je bilo tiste komponente, sploh dobro ponuco ali pa dobro naučil v normalnem prometu, v normalnem avtu. Kar se tiče moči motorjev, bom rekel, so v ciljnih avtih, nekateri ciljni avti tudi močnejši od dirkalnih, tako da je pokajšni moč. Namoramo lih hrepeniti, da bi jo radi več. Kar se tiče zavore, zavore recimo je dobro, da so res dobre zavore. Ostale stvari pa morajo biti za tako dinamično, cestno, prometno, vožno, bom rekel, v teh športnih avtih že kar serijsko noter, da je avto pol dobiti tisto, bom rekel, tisto rdečo znako ali pa rdečo črto pod svojim imenom. Se pravi, tudi tale hete je čisto za vsak dan. Ja, super je za vsak dan. Pa da te za konc spet vprašam, ena najljubša stvar na tem avtu? Žlajfi. Ja. Kar prlima je, res. To pa se strinjam s tabo, ampak moja je pa barva, ker a si že kdaj videl avto pobarvano dve barvi? Sploh ne. Sploh pa v tej kombinaciji prečnega prereza. Letos je očitno leto izjemnih doživeti, ker tudi tole je bilo več kot izjemno. Vsak mesec je le hojš in na koncu bi se res iz srca zahvalila Turku, da se je vzel čas za naju. Res, hvala še enkrat. Hvala vama, da ste me izbrali, da smo malo, bom rekel, mogočil tak dan z mojim avtom, pa da smo bili skupaj v družbi. Jaz mislim, da smo ga dobro preživeli. Upam, da ste bila navdušena oziroma zadovoljna z avtom. Točno tako. Mi se vidimo v naslednjem vlogu, tisti, ki pa še niste subscribali na YouTube, pa hiter, tukaj spodaj. Za konc pa še ena nagradna igra. Ja, glede na to, da je pač, tak bom rekel, bel čas praznikov in takih stvari, se odločil, da podarimo enemu izmed gledalcev oziroma obiskovalcev njujne strani oziroma vlogov eno tako buff track, to je tak, športne namene ga lahko uporabljate kot trak ali pa... Tisti, ki kaj športa, da bote vedeli, zakaj se gre. In kaj morate narediti? Tale video morate deliti, pa všečkati stran Cestni dirkač, pa stran Od roka Turka. To je to.